V velenjskem premogovniku je izpad izkopa premoga približno polovičen. Še vedno je namreč največ težav po poletnem stebrnem udaru z izjemno poškodovanimi rudniškimi rovi. Tudi zaradi sanacije so letos zaposlili 114 novih sodelavcev, še 10 jih pričakujejo do konca leta. A brez uvoženega premoga TEŠ ne bo mogel zagotavljati energije. Od ponedeljka, ko so spet zagnali 6. blok, namreč testirajo še 5 uvoženih vrst premoga. Več Metka Pirc. Kljub intenzivni sanaciji jama ostaja še preveč poškodovana, da bi lahko zagotavljali dovolj velenjskega lignita. Pripravljajo pa še en novi dodatni odkop, ki naj bi ga zagnali prihodnje leto, pravijo v velenjskem premogovniku. Na njihovi deponiji je trenutno nekaj več kot 300 tisoč ton velenjskega lignita. Uvoženega premoga pri njih ni. Koliko so ga pripravili za TEŠ, v holdingu slovenskih elektrarn ne razkrivajo. Skoraj 2 meseca je bil TEŠ izklopljen iz energetskega omrežja. Oktobra ni delovala niti nuklearka. Da smo v tem času imeli dovolj elektrike, ni samoumevno. Gorazd Ažman iz Elesa v včerajšnjem studiu ob 17. Kompenzacijska naprava umeščena v omrežju je omogočila, da smo v bistvu velik del električne energije, kar 80% uvažali. Seveda so take situacije redke, ker eno obdobje uvažaš, ne moreš biti pa stalno tako odvisen od sosednjih držav. A brez uvoženega velenjska šestica ne bo mogla obratovati. Transport indonezijskega premoga pa zaprašuje tudi del Velenja, še vedno namreč na HSN premogovniku niso našli rešitve za prebivalce Pesja. Danes do 13.